Dobrodošla v novi epizodi Kozmo podcasta, ki ga vodim Flora Ema Lotrič in ti skupaj z odličnimi gosti pomagam, da postaneš bolj samozavestna na vseh področjih svojega življenja. Smo v enem takem zanimivem obdobju, v obdobju izpitov in pa tudi zdaj se končujejo tisti najtežji projekti v službi, zdaj je čas, ko je treba pred poletjem res stisniti do konca zadnje moči, da se vse spelje tako, kot je treba, pa ponavadi pride še kakšna spomladanska utrujenost in še razni osebni izzivi in verjamem, da tudi ti včasih bi se kar samo usedla na kavč in rekla, kako je vse težko, jaz ne vem, če bom zmogla, ampak takrat, ko je meni najtežje, se jaz najbolj spomnim na babico. Moja babi je mogla že pri 16 letih migrirati iz Hrvaške v Slovenijo. Mogla se naučiti nov jezik, si zgraditi nov dom, novo družino, nove prijatelje in ona je mene že od malega učila, veš kaj, Flora, čisto vse se da. In nikoli ne bom pozabila njenih besed, če sem bila kdaj v stiski, če mi je bilo kdaj težko, če sem bila kdaj pred kakšno res veliko preizkušnjo, mi je rekla, Flora, kjer je volja, tam je pot. In teh besed ne bom nikoli pozabila, danes pa sta z mano dve čudoviti gosti, ki sta živ dokaz, da te besede držijo kot pribito. Z mano sta vrhunska podjetnica Zori Jakolin in pa njena hčerka. Zori ne samo, da je vrhunska podjetnica, ampak je predvsem ženska, ki jo res občudujem zaradi njenega ogromnega srca, zaradi njene pozitivne energije, volje do življenja, zagona, moči, predvsem pa zato, ker je mama z veliko začetnico. Njena hčerka Tanja je pa borka, močna, čudovita punca, ki je doživela in preživela nesrečo s podobnim izidom, kot ga ima tudi Schumacher, se pravi s podobno poškodbo, ampak poglejte jo, ona danes živi polno svoje življenje in ne samo to, je tudi študentka na 2. letniku evropskega prava. In mislim, da je to tak močen uvod, da vam lahko rečem samo še živijo in kako sta. Živijo in hvala za tako ganljiv uvod, v bistvu si me ganila, a ne, Tanja? Tako, pa vse je res. Res je. Jaz sem zdaj malo v bistvu spoznala tvojo zgodbo, zato bi mogoče najprej začela pri tebi, Zori. Okay. Ti si res vrhunska podjetnica, najbolj te poznamo po tem, da si ena od 3 ustanoviteljic tako dogodka, kot tudi podjetja 500 podjetnic. Imaš pa tudi Zori Events, kjer organiziraš poslovne dogodke. Ampak jaz tvojo zgodbo poznam in vem, da ti ni bilo vedno poslano z rožicami. Vem, da si imela že pred to nesrečo ogromno enih preizkušenj, za katere pa mislim, da so bile nujno potrebne za tvojo pot, ker najbrž mogoče ne bi zmogla vseh teh izzivov, ki so ti bili dani kasneje, če se ti ne bi že prej toliko enih stvari zgodil. Zdaj pa prosim lepo povej za začetek, kako to, da si se sploh odločila za podjetniško pot, kaj te je v bistvu peljalo do tega, da si stopila v podjetniške čevlje? Nisem se odločila. V bistvu si nikoli nisem želela biti podjetnica, jaz sem bila zaposlena v podjetju in jaz sem mislila, da je pač to. Konec koncev sem bila zelo zadovoljna, potem je pri nas v podjetju prišlo do raznih pripetljav in dogodkov, ki so vplivali in v bistvu sem ravno v tem času zanosila, izvedela sem, da sem tudi rizično noseča in v nadaljnjih parih dneh dobila tudi odpoved. In v bistvu takrat s trebuščkom na zavod si nekako nisem želela, vedela sem, da s trebuščkom nove zaposlitve, mislim, vsi vemo, koliko je ura, a ne? Kaj ćemo se tukaj spuščati v podrobnosti. V bistvu sem pa sanjala mečken, tako potihoma oddaleč o nekem dogodku za podjetnice, ker sem namreč v prejšnji službi tudi pomagala oziroma bila v organizacijskem odboru za bančne igre Slovenije. In v bistvu me je takrat najbolj zadešala v bistvu ta organizacija dogodkov. In ko sem se enkrat znašla na nekem trgu, ko ne poznaš ljudi, ko tebe drugi ne poznajo, potem veš, da nekaj treba na tem trgu urediti, da vzpostavimo neko priložnost povezovanja med podjetnicami, da povemo, da obstajamo, ker namreč velikokrat nas menjujejo za menedžerke in tukaj je ogromna razlika med menedžerkami in podjetnicami, ampak vse pogosto se to dogaja, da nas primerjajo in se mi zdi, da smo tukaj naredili res preobrat in z dogodkom 500 podjetnice je ustvarilo tudi neko gibanje
In menim, da še dan danes dogodek 500 podjetnic nima konkurence. Ja, ti si ga sicer prodala skupaj s prijateljicami, ampak jaz sem bila letos tam, sva se srečali. Tako. Dogodek je bil res vrhunski in tudi jaz sem se pač v zadnjih letih podala na svojo pot. In je bilo tako fajn, da lahko vidiš v bistvu enako miselnost, enako voljo, enak zagon, ki ga mogoče pri drugih ljudeh ne moreš dobiti, ker seveda ga nimajo, ker ga ne rabijo imeti. Ne? Ja. In pol se včasih počutiš res sam, sploh kot ženska. Ženske imamo še malo večji izziv graditi samozavest, graditi posel, se povezovati. In mi je bilo to res neverjetno doživetje. No. Ja, v bistvu veliko različnih nas je, ne? Govorim naprimer študentke, ki si mogoče ne želijo prve zaposlitve, ampak si želijo voditi svoje podjetje. Vse pogosto se mi zgodi, da zelo uspešne menedžerke, ki so dobesedno že izgorele na svojih delovnih mestih in si želijo neke svoje osebne poslovne poti. In tako zelo različno nihamo v teh predelih in se mi zdi zelo pomembno, da je ustvarjen en takšen dogodek in da je masovno tako obiskan. A veste, zelo malo dogodkov se lahko pohvali s tolikšno udeležbo. To ni lahko, sploh ne v današnjih časih, sploh pa ne po covidu. Zbrati, ne vem, 530 podjetnic, samo ženska, tako, res imamo pa še v rdečem. Ja. Takoj sem vedela, kaj sem prišla in kdo gre na dogodek, tako da mi ni bilo težko. Šla sem za nalašč sama, zato da sem v bistvu bila prisiljena se povezati s čim večjimi ženskami, ker če greš s prijateljico, si vedno pol tako malo samo ob njo priklenjena, ampak sem prav rekla, grem sama, itak bom vedela, kdo gre tja, ker bodo vse v rdečem. In točno to se dogaja, že na parkirišču vidijo, aha, se ta gre tudi, pa ena drugi sledijo. Ker ena gospa je prišla iz Ajdovščine in je rekla, sem se zgubila, nisem vedela kam, pa sem pa videla ene rdeče in sem šla za njimi in sem prišla do vhoda, tako da je bilo prav zanimivo. V bistvu, ja, to nas tudi povezuje. Rdeča barva je barva moči, ženstvenosti, energije. Strasti. In tukaj se vse prepoznamo. Absolutno, pa takoj nas opazijo z rdečo šminko ali pa z rdečo oblekico. Jaz jih imam tudi pol rada. No, ok, potem si ti prodala podjetje, šla še v druge vode, organizirala še drugačne dogodke, posebne dogodke, ampak potem eno jutro, eno noč, noč je še bila, se je pa tebi nekaj zgodilo. Kaj je bilo? Ja, jaz sem v bistvu prejela klic, da ta punca, ki je bila s Tanjo zunaj, da se ne javi na telefon. Medve s Tanjo sva bila nekako vedno dogovorjene in smo si šerale lokacijo. Jaz sem pogledala, ker ob 2 zjutraj sva se še slišali, da grejo še obiskati en klub, sem nekaj seveda in sem pogledala, v tistem klubu ne bi bila. V bistvu tukaj nekje se začne naša zgodba, ti sem jo zjutraj iskala, 2 uri jo nisem našla. Seveda vse prijateljice so imele potiho telefon, sobote na nedeljo zjutraj. Potem sem po dolgem iskanju šla prijaviti na policijo in potem sem, seveda je mož tudi ves čas iskal, potem sem pa sam dobila klic. On je kar jokal, je rekel, Zori, bila je huda nesreča, zdaj, da so to naši otroci. Tako da ravno takrat je potekal tudi Ljubljanski maraton, tako da jaz sploh se ne spomnim, kako sem prišla iz bežigrajske policije do UKC-ja. Potem sem tam sledila na prepoznavo, ker seveda to je bilo vse tako raztreščeno, da v bistvu niso vedeli, kdo je, zato me tudi pač niso mogli obvestiti, je bila kot neznanka. In potem po prepoznavi sem čakala v enem prostoru, da je nekdo prišel, da so mi razložili v bistvu, kaj sploh je se zgodilo in da se v bistvu borimo za življenje, da je bila 2-krat reanimirana, so jo oživljali in da se borimo za življenje. In da najverjetneje ne bo preživela tako in da je v bistvu smiselno, da grem kar domov, da sploh ne čakam. Kaj je bila pa tvoja prva misel, ko so ti to rekli kot mama? Da to ni res. Da hočeš drugo mnenje. Jaz sem šla v en svoj paralelni svet. Sem rekla hvala in sem se obrnila in sem šla ven. Po moje so vsi mislili, da sem malo nora tam, še dan danes po moje. Jaz sem šla ven in sem čakala, da pride drugi zdravnik, ki bo povedal, da pač to ni res, da so se zmotili. In pa je tako tudi bilo, je prišel sicer ta isti zdravnik in mi je povedal, da je zdaj stabilna, da tiste krvavitve, ki so oni mislili, da je to bilo nekaj drugega in da zdaj je stabilna in v bistvu se tukaj nekje naša pot začne.
Ok, zdaj greva pa še malo na te, Tanja. Do kam pa sega tvoj zadnji spomin pred nesrečo? Česa se še vse spomniš, odkje pa pol črta? En mesec pred nesrečo. Aha, Sem prav še en jaz šola, smo imeli ekskurzijo na 4-dnevno neko potovanje po Bosni in sem šla s svojim razredom in potem se ne spomnim nič več. Tudi, ker sem bila v šoli, pisala zapiske, sem brala po nesreči te zapiske, vidim svojo pisavo, spomnim se pa nič. En mesec, tako nekako, tam sem nekje začrtala. In še vedno ti ni nič nazaj prišlo? So rekli, da mogoče, pa ne, še kar nič. No, važno, da se pa prej življenja spomniš. Ja, Se pravi, prej pa do vse. takrat se pa vsega spomniš. Vse. Vrhunsko. Jaz bi se rada dotaknila najprej, kako je bila sploh pot do okrevanja. Mislim, kar se je vama zgodilo, je čudež. Kar ste naredili, je čudež. Zdaj, se pravi, ok, ti si izvedla, je še upanje, bomo zmogli, ampak kako je bilo pa pol potem? Kakšen je bil proces? Težko je. V bistvu povem to zato, ker jaz pač nisem poznala te poškodbe glave, te poškodbe možganov, temu se reče difuzna aksonska poškodba. Ves čas so govorili o njej, ampak jaz nekako si nisem spuščala in nisem šla takoj brati, kaj to pomeni, ker sem nekako sumila na to, da je to nekaj groznega in hudega. In v bistvu sem to kar malo ignorirala, zaradi tega, ker je Tanja imela res toliko telesnih poškodb, od vratu navzdol, v bistvu res, ona je bila, celo telo je bilo v bistvu polomljeno in poškodovano. In mi je bilo že tega tako veliko, da enostavno ta del še nisem zmogla. Ampak zaradi neprestanega opozarjanja, se veste, ona ima difuzno, gospa se zaveda te resnosti situacije, sem jaz potem šla en večer, ne vem, pozno zvitri brati. In pa me je pa ratalo, v bistvu mečkan strah, Potem sva se z možem usedla in sva se pogovorila, ok, zdaj pač nekako vse napovedi so kazale na to, ker je bila v komi in ker se ni prebujala, da bo rastlina. In to so vsi govorili, da pač so nas pripravljali na to, kar je po en stran mogoče tudi prav, da ni ravno obratno. A se veš, potem bi prvega zakravatelj sprejela pa rekla, obljubili ste mi, povedali ste mi, Seveda te pripravljajo na najslabše, Ampak jaz se pa nisem mogla na to nekako. Jaz sem doma v bistvu šla takoj spat v njeno sobo, ko se je to zgodilo v času kome, Njene najljubše kombinacije, ona je zelo značilna, te njene kombinacije, kaj rada obleče. Sem kar zvečer vzela lepo, ko da je to ponosila, dala zaprati. Na mizo sem vedno postavila še krožnik za njo, tudi ne glede na to, da sem vedela, da je ni, ker sem se bala, da se njena energija ne bi ugasnila. In jaz sem pač počela take nore stvari. Potem je moja prijateljica Irina Kahne naredila personalizirano v bistvu hipnozo za samozdravljenje in prebujanje iz kome, kjer je v bistvu Tanja to ves čas poslušala in so ji tudi na UKC-ju sestre zelo prijazno spuščale tudi v času, ko mene ni bilo. Mislim, da je 26 minut trajala. Potem, jaz sem se tudi delala, da sem zdravilka. Jaz sem kar prišla noč, sem si razkužila roke in pa sem malo polagala in sem si predstavljala neko lepo belo energijo, spodbujala sem jo k gibanju, ker kako je plesala, Tanja je bila tudi državna, evropska in svetovna prvakinja v plesu, tako da skozi veš, pa bomo to, vse kaj bomo počeli, kako teče po travniku, ne vem, take nore stvari, tudi konec koncev vem, da v enem trenutku sem si jo predstavljala, kako me vpraša ali pa pove, da gre danes zvečer spet ven. Do te meje, da pridemo spet na tisto zeleno vejo, v bistvu tako. Masirala, božala, crklala, pač se delala, tudi opravljala, take čveke sem ji govorila, da bi bilo zanimivo. Da bi se malo nasmejala od znotraj. Vsak dan sem šla tudi urejena v bolnico, vedno sem se malo namazala, zrihtala, zaradi tega, ker je bila Tanja zelo, zelo odgovorna punca, zelo odgovorna in jaz pač vsak dan, ko sem šla v bolnico, sem šla z namenom, ker tam se bo pa zbudila, in ko bo mene videla, jaz ne smem biti taka pač sesuta. Boh ne daj, da bo ona, ko bo mene videla, da sem jaz ok, da bo ona vedela, da bo vse v redu. Tako, ampak to ni tako, kot v filmih, ko odprejo oči, pač delč od tega. Jaz si tega sploh ne znam predstavljati, ampak kar me je pa najbolj ganil, ko sem brala vajino zgodbo še iz prejšnjih intervjujev,
Je pa zgodba o glasbi, ki si jo ti njej predvajala. Prosim, povej to, ker jaz sem glasbenica, sem pevka, mene je to toliko ganilo. Ja, Tanja je otrok glasbe. Ona, ko se uči karkoli, ona, ko gre pod tuš, gre telefon z njo do konca na glas, tista glasba in vedno je glasba. Ne? In jaz sem potem zbrala neke pesmi in tako, ki so se vse čas predvajale. Se pravi, ko nesreča bila 27. mislim, da zdaj ne vem točen datum, mislim, da 13. novembra ali 5. novembra, mislim, da potem je pa Severina izdala Jedino moje pesem in jaz mislim, da je bilo to zdravilo zame takrat. Res, jaz sem to vse čas poslušala in sem mi to predvajala. Vsakeč, ko bi prišla, sem mi to pesem in pela in tako. In pozneje, ne, ko se je Tanja zbudila iz kome, nič ni vedela, ampak ustnice je pa odpirala na to pesem. Mislim, to je amazing. Se pravi, ni vedela, ne, kdo je? Ne, ona ni mogla, ne, ker ona je bila že v komi takrat. Ne, tako da tudi prej nikoli ni mogla slišati te pesmi, ker Severina ni najina prijateljica, da bi mi delila. Tako da v bistvu, ko sem pa videla jo odpirati usta, ne, čeprav ona Tanja se ne spomni v času ali pa da bi karkoli slišala, ne, ampak meni je to dokaz, ker ni mogla poznati te pesme. Pa naj pa še kdo reče, da vse te terapije, da vse to pogovarjanje, da vsa ta energija ne drži, da ne zdravi. Jaz tudi ful v to verjamem, vedno bolj. Težko je razložiti, ko nekdo reče energija, ne. Nima barve, nima vonja, ne vidimo jo, ne, ampak čutimo jo pa, ne. In to ni moč prezreti. Ne. In jaz mislim, da vsi zdravniki, vsi fizioterapeuti, vsi, ki so sodelovali, so pač najbolj pomembni ljudje pri naši rehabilitaciji. Ampak sama menim, da kot mama imamo to energijo, katere noben zdravnik nima. Tega dotika, te ljubezni, te moči, tega objema varnosti. Jaz mislim, da tega pač nihče lastnemu otroku ne more dati kot pač starš. Katerega momenta se pa ti, Tanja, prvo spomniš, potem, ko si se zbudila? Prvo se spomnim bolnice, travme, pa ne več intenzivne, ampak že te splošne. Na oddelku. Splošna travma, ja. Tam so bile tudi sestre, ki so prihajale na prakso iz šole in so bile malo starejše od mene, pa so se z mano pogovarjale, pa mi delale kitke, tako da sem v bistvu, njih se najbolj spomnim. No. Prej sem se že zbudila, ne? Ampak Nimaš spomina. Kako si se pa počutila, ko si se zbudila? ne vem. A ne veš? Tudi tega ne vem. V bistvu sem se stavila, da zaradi toliko tabletov in da me je čisto odpeljali in mene tudi boleli ni nič, skoraj nikoli se ne spomnim nekih bolečin, pa glede na telesne poškodbe bi mogle biti bolečine kar velike, ampak se ne zavedam oziroma mi ni to blizu. Se spomnim sebe, da sem se premikala, govorila nekaj ful velik, kako sem razmišljala, kaj sem mislila o sebi, pa ne. Te neke svoje zavednosti nisem imela. Zanimivo. Mogoče Tanja se v bistvu nesmiselno zbudila iz kome, kar pomeni, da ni vedela, kdo je. Prvič. Prvič, niti kjer čas je, kjer leto je, kdo sem jaz in kdo je ona. Nič. Samo znala je besedilo pesmi, nora. Odpirala je usta, to je, ja. Tako da v bistvu, če mene kot mama vprašate, meni je boljše, da se ne spomne, ker ni bilo nič tazga, ker bi se, Tanja sicer pravi, da bi se rada prišla do tega, ampak... Mene mot. Razumem, ja. Ful me mot. Zdaj. Prej me ni. Zdaj me pa ovira samo ta situacija, ker vem, da je nekaj o meni, nekaj, kar sem jaz delala, pa tega ne vem. In meni lahko vsak proda zgodbo, kaj sem delala, kako, in jaz lahko kimam, ker jaz zase ne vem. Ta moment je tako. V bistvu je pa, če vem, jaz zdaj za neko najlažjo razložitev, ne vem, kot 8-letni otrok, v bistvu, še mlajši, v bistvu, tako čudno,
čudna obnašanja so bila, nezavedna, kot majhen otrok, ki smo se učili vse od začetka. Pisati, govoriti, razmišljati, veliko vaj smo delali, ogromno enega dela je bilo prisotnega v bistvu, da smo danes tukaj, kjer smo. Nič ni bilo dano, no? Za vsako stvar, ki jo danes vidimo, oziroma Tanjino rehabilitacijo kot tako uspešno, ni zdaj, da je to prišlo čez noč, daleč od tega, v bistvu se je mogla kar boriti, da je danes, pa še danes se mi zdi, da je tukaj, kjer je. Ni prišlo to s časom, da bo, ampak res ogromno, lahko rečem, garanja, tudi kreganja med nama. Enkrat, ko si v tej vlogi mame, zdravnika, fizioterapeuta, si zoperen, si tečen, vztrajaš, ker če želiš rezultat, mogoče na tej točki lahko povem, da je zelo tanka meja med tem, ko se ti otrok smili, pa bi jo pustil primer, da ne naredi, in v tistem, ko furaš neko špartansko vzgojo in težiš k temu, dej še 2, dej še to, dvigam se, zdravnej se, dej še to. Tanja to lahko pove, da je to tako. Kako to balansirati? Imela sem težke momente, da ko sem jo videla, je šla ful na živce. Ful se ga kdo sliši, ampak da sem imela prav problem in da sem pred njo pazila, kako stojim, kaj delam, samo zato, da mi ne bi mogla nič reči. Tako no. Ampak me pa pripeljalo do tega, ker sem zdaj drugače razmišljam, takrat je bil pa problem. Ja, verjamem, ampak danes ne bi bila verjetno tukaj, če ne bi bila mama take jeklene volje. Ker ti si celo službo pustila in vse evente, ker vem, da zelo, zelo rada delaš to, kar delaš, in tudi to je ena zelo težka odločitev. Ja, midva z možem sva tako razmišljala, da to je najin otrok, kdo lahko največ naredi za svojega otroka. Ja, midva. Ja, kako je, tako da je... nam se je svet ustavil, ampak položnice so prihajale, življenje se nadaljuje, ne glede na to, kakšno travmo mi preživljamo. In tako sva se odločila, on je skrbel za cel zunanji svet, ko da jaz teh izzivov nisem imela. Nisem razmišljala, a bo položnica ali tako, ali kako bomo živela, bomo imeli za fizioterapeute, za vsa zdravila in vse, kar je bilo potrebno naknadno. Pa za bratca še, takrat je bil on ravno prvi razred, tako da mož je prevzel to skrb, jaz pa sem se v bistvu dobesedno preselila na intenzivno, na traumatološki oddelek in v bistvu sem tam od zjutraj do zvečer in celo noč bila ob Tanji. Z vezico sem zvezala postelje, ker drugače je bila Tanja pri prebujanju iz kome, čeprav je budna, ona ne spi, ona je budna, ampak so zelo nasilni, hoteli se odpeti in je bila ves čas zvezana, zdaj pa na rokah imela take loparje, da si ne bi povlekla cevke, pa vse. Pa se poškodovala. Ker, jaz ne vem, lahko to pol izrežemo tam, če to ti povej, če lahko povem o poškodbah. Samo to, da se zavedajo, v bistvu, koliko jih je bilo. Teh poškodb res ni bilo malo. Tanja je imela C1, C2, steklo v pljučih, zobe, nos, medenico levo, desno, križnico, stegnenico, počen mehur, odstranjen jajčnik. Teh poškodb res ni bilo malo. Tako da poleg poškodbe z glave v bistvu si ves čas mogel tudi spremljati ta zdravila. Ker, ne vem, v enem trenutku vem, ko so jo želeli dati liriko, smo vedeli vsi, da zelo slabo vpliva na možgane, in smo potem iskali druge poti, da ne bi bila tudi odvisna od tableta, ker te bolečine pri takih poškodbah so ogromne. Ja, si predstavljam. Ja. Kako ste pa to nekako pol uskladili s celotno družino? Ker če vse je pa tukaj en majhen fantak, ki tudi rabi mamo, ki rabi neko podporo, in a je on mogel pol tako na hitro odrasti in prevzeti vlogo starejšega bratca? Malo res je. Za une momente definitivno je. Takrat. Nekako sva se včasih z možem zamenjala, da je bil on pri Tanji, pa da sem jaz šla po njega v šolo. On je bil takrat zelo, zelo vesel, ali pa da sem prišla po njega na trening. To ga je zelo drugače. Smo si pa nekako v bolnici naredili neko mini dnevno sobo. Kartali smo se, v bistvu 4 vrsto smo se šli enko, da smo v bistvu Tanjo učili prepoznavati barve, številke. Vse smo to počeli skozi igro, pa ogromno smo peli. Skozi smo peli.
tako, mi smo se... On tudi rad poje. Hudo. On ima rad glasbo. Ja. Kolikor je bilo hudo, v bistvu mogoče najtežje mi je bilo v trenutkih, ko je kdo stopil v sobo, kakšne čistilke ali pa sestre, ko so nas videli, ne, ko so prepoznali našo bolečino, ko smo se jim po eni strani smilili, a ne, lej, ampak po tej drugi strani smo se pa delali, le, koliko je nam fajn, pa nam ni bilo delč od tega, ne, ampak delali smo se pa, koliko je nam fajn, ker odgnali smo to bolečino, da je bil smeh čim glasnejši, da smo peli, da so nas čist druge emocije, ker od žalosti res greš lahko sam na kolena in jočeš, ker ne veš, nimaš poti, ne vidiš, ne veš, koliko daleč bo lahko to zdravljenje prišlo. Vse se ti trudiš vsak dan, ampak ta čas, predno se to stvari premaknejo, to traja. Ne, in, ljudje smo pa nepotrpežljivi, bi vse imeli takoj. Včeraj, ne takoj, včeraj. Ja. No, ta del, ko sem obiskval, pa smo igrali karte, ta del se spomnim. Predtem je bila pa intenzivna travma, ker smo bili pa privezane z temi vezicami. Ta del se ne spomnim, pa da sem bila nasilna. Jaz sem zelo taka dušica, nimam težav, nisem, ne vem, zbirčna, vse se prilagajam in nisem taka. Ta del mi manjka, potem pa travma navadna, tam je bila pa mami z mano tudi čez dan. Oči pa ti sva prihajala skoraj vsak dan v bistvu, pa smo se igrali, pa pogovarjali, pa kartali, pa s Tijanom sva tudi za njegovo šolo delala, ker sva bila v bistvu miselno, možgansko glih tam. Tako da sem se v bistvu z njim učila, pa sva duhce razšvala, pa sva se pol kregala, kjer ima bolj prav. Tako no. Ampak on je bil meni glih takrat, oziroma sem bila jaz njemu konkurenca takrat, ne. Sva bila res tam. V bistvu kar ena taka sreča v nesreči, da sta lahko vsaj šla skupaj čez določene izzive. Grdo rečen sestavili. Ja, ker pač pri nas smo tudi imeli 2 smrti v družini, ki sta bili pač malo težji in vem, da te, kakorkoli te taka izkušnja podre, kot družino te pa noro poveže. In takrat vskočijo babice, detki, strici, tete, bratje, sestre in takrat si res vse bomo sfajtali skupaj. In jaz verjamem, da tudi zaradi takih stvari družine ful lažje ostanejo skupaj in vi ste en tak ful lep primer tega, kako če se res dobro zorganiziraš, kot v podjetju, z dobro organizacijo, z deljenimi vlogami, da vsak ve točno, kaj dela, se da v bistvu res ogromno narediti in pač Tanja je čudežni otrok in dokaz, da je to mogoče. Res je. V bistvu mogoče je tudi prednost bila ta, da nikoli nihče nikomur ni nič očital. V nobenem trenutku. Jaz sem tudi bila v trenutkih, ko sem mogla sprejeti neke odločitve vezano za Tanjo, pa me je mož vedno samo podprl. Nikoli si nismo, ne vem, karkoli nasprotovali, vedno smo bili tako timski, a ne, se bomo to, pa če kdo, ali pa karkoli se zgodilo, ok, se bomo to tako, a ne, vedno smo bili tudi tako. Tudi mene niso nikoli. Teoretično, oziroma v bistvu je, realno je moja krivda, ker sem bila v avtu, ker sem šla, ampak mi nikoli noben ni naprej vrgel, kaj si pa šla, kaj pa nisi tako, zakaj si pa tako, ne, vedno sta ne sodelovala, nima tako sodelovati, ampak da mi nista samo to naprej metala, da smo v bistvu samo reševali dano situacijo, če je bil problem, smo rešili, če je bilo pa dobro, vse smo pa i tako živali skupaj. Tako ni noben bil jezen ali pa karkoli, tudi bratec mi ni nikoli, recimo, pa je mlajši, pa bi mogoče lahko imel te ne predstave, da bi mi pač rekel, zakaj pa, kako pa si. Ni me nikoli tako buzariral, no, da bi me napadel, zakaj si pa, kaj pa ti je bilo. Ne, vedno so sodelovali z mano, mi pomagali, kam je bilo težko, so sam še eno roko nastavili. Jaz sem to zdaj v zadnjem času opazila, ko sem spoznala res, recimo vaju, pa še ogromno enih čudovitih in uspešnih ljudi, da kaj je skupna točka vsem tem ljudem? Da ne gledajo nazaj,
ampak samo rešujejo dano situacijo. Ja. In jaz tudi se trudim, recimo, tako, da vsako jutro pišem hvaležnost, zato da se že zjutraj nacentriram na kaj je v mojem življenju dobrega. Pa pride kakšen dan, ko se ti vse sesuje, pa si imel prejšnji dan tak, da bi si žile porezal, ampak zjutraj si tako, wow, ampak danes mi je pa, ne vem, roža zacvetela, včeraj mi je pa, ne vem, sem pa svojo najljubšo čokolado pojedla, pa je lahko ena taka tok banalna, majhna stvar, ampak zdaj sem zaradi tega, zaradi ene mogoče take majhne prakse opazila, da če imaš tako nacentrirano glavo že zjutraj, vsaka težava, ki pride, ne vem, pa včasih crkne mikrofon, pa se ne snima kamera, pa se, ne vem, zadnjo sem imela recimo prometno nesrečo, ker se je en zabil vame, sicer nič ni bilo hudega, hvala Bogu, ampak ker ni bila taka hitrost, ampak mi je pa razbil cela vrata, ne? Ampak jaz bi lahko tam znorela, lahko bi padla ven, lahko bi tam sred ceste naredila čisti kaos, pa sem bila tako, daj mi podatke, bova šla jutri na zavarovalnico, pač bomo uredili. Kaj naj zdaj jaz naredim? In sem šla na koncert, ker sem ga zamudila sicer 1 uro, ampak sem rekla, mene bo zdaj ta nesreča uničila pač dneva. Jaz bom šla na koncert in jaz bom, čeprav bom imela samo še 4 komade, bom pač uživala maksimalno v teh 4 komadih in videla bom svoje prijatelje. In to je vse samo glava in vi ste res dokaz za to, da potem res lahko rešiš karkoli se ti zgodi. Ja. Vsak dan v bistvu imamo različne izzive. Kakšni so večji, kakšni manjši, kakšni bolj zahtevni. In potem tudi prideš, nažalost, mi smo pa še res do življenjskih preizkušenj. In se mi zdi, da če z vsakodnevnimi majhnimi izzivi to premaguješ pozitivno in se ne pustiš čisto v vsakem trenutku, se spotaknemo, ampak ni treba, da pademo na čisto vsakem koraku. In tudi če padeš, da hitro vstaneš in greš naprej, ker mislim, da nima smisla zdaj razglabljati o stvarih, ki so se zgodile. Ker nihče, jaz ne poznam nikogar, pa jih štejem 42, ki bi imel to moč, da bi karkoli za nazaj lahko spremenil. Nihče, jaz ga ne poznam. Kaj pa lahko danes, ta trenutek in jutri naredimo, imamo pa vsi to moč in ta vpliv. In se mi zdi res škoda, da ljudje se tega ne zavedamo, da ne prepoznajo teh priložnosti. Velikrat mi rečejo, kako si to rekla, jaz vedno rečem, da ko je Tanja preživela, da je bilo to čudno zapakirano darilo, ker je ostala živa. Jaz sem res hvaležna, ker smo imeli v bistvu to pot in da lahko nadaljujemo, kaj se mi je zgodilo. Ja, se je kriza, ampak mi smo imeli material, mi smo lahko delali naprej. Kaj, če tega ne bi bilo? Kaj bi pola? Tako smo pa lahko. In seveda sem bila hvaležna za vsak dani trenutek, za vsak premik, za vsak milimeter, ki se je zgodil. Potrpežljivost pa vse. Se spomnim, kot mehni punčki sem vedno delala pika, pikica, ti si lepa slikica, dolgo ušesa, kratek vrat, po glavi si kosmat. In ves čas, ko je bila v komi, sem vse... Koreografijo, seveda. In jaz sem to njej ves čas delala, tudi kaj spala, skozi pika, In potem enkrat je samo dvigala takole prst. Sam takole. In jaz sem vedela, da ona ve, da bo. Sem pač čez čas. Pa je trajalo 1 leto mogoče, ampak je naredila. Tako in se mi zdi, da smo premalo pozorni na vse to, kar nam kaže neke premike, da kar spregledamo in da pademo v neke transe in da nismo hvaležni in moramo biti. Jaz sem res hvaležna, da ne rabimo hoditi zdaj, ne vem, na takšne preglede, da ni vse tako intenzivno, da se lahko da je samostojna, da ni na vozičku, da ni na berglah, da nima hojca. To so vse trenutki, ki jih moraš biti hvaležen, ne govoriti, naš je pa na vozičku. Vse bo šlo. Dajmo, res biti tudi za takšne stvari hvaležni. Moramo se naučiti tega. Se strinjam, pa tako mislim, kaj lahko z majhnimi premiki narediš v parih letih. To je tudi v bistvu ena taka velika lekcija. In jaz se spomnim trenutka, ko je Tanja začela hoditi in mi smo bili navdušeni. Mi smo pač rekli, kaj, to sem počela že prej. Tako je bila, Jaz nisem bila toliko navdušena. To sem se hotela dotakniti tega, ker v bistvu ste rekli, da, že ko sem brala tudi intervjuje, da ona v bistvu pol leta ni čustvovala sploh. Kako je to izgledalo? Ali lahko zvemo en primer? Perspektive, to je bilo kar noč pa dan. Jaz nisem mogla, nisem znala, nisem razumela. In ne vem, če je bila mami srečna pa vesela, nisem bila žalostna, sem samo toliko prazna, da mi je ona šla na živce, zakaj je ona za toliko vesela. Razumem. Taka neka perspektiva se mi zdi. Drugače je to hudo.
Jaz sem slišala toliko enih besed, da mene mož enkrat vprašal, a tebi ni nič bed, ko ti tako reče? Zakaj ne? Ker sem vedela, da je to proces zdravljenja, da pač S poudarkom, da sem bila prej zelo pridna in da valjda ni bila navajena. No. Ja, Tako se mi zdi, da zdaj, ja, je bilo tudi grozno od mene, ni bilo zdaj to, da sem jaz ubijala tam, ampak ni bila navajena in zaradi tega je bilo to še dodaten tok pritisk. Nisem tako slaba bila, ampak ja. Vse si nisi mogla pomagati, to ne je moreš. proces. Ti moraš vedeti, ne, pač ne so se delci pretrgali v možganih in to se je celil. In ona je imela v bistvu poškodovan ta frontalni del, ne, ki je čustvovanje, organiziranje, planiranje in ona se je obnašala, veš, kot otroci rečejo, debelci, grci, ne vem. Ona je bila brutalno iskrena. Spadalo, da nisem spoštovala v bistvu sebe. Nobenega. Samo zgubiš ta v bistvu filter, ki ga dobimo Ona kot ga odrasli. pač a ne? ja, in je Razumem. res si slišal vse, kar ni bilo treba. In če si pa še želel ji povedati, da to ni ok, si jih pa še dodatno slišal. Ne? Tako da to je bilo. Bran sem se pa znala. Tako da res zanimivo obdobje in tudi težko, delč od tega. Ne? Zaradi tega, ker se v bistvu strahu, kaj če tako ostane. Ne? Ker mi v nobenem trenutku nismo imeli garancije v bistvu ali pa neke. Ja, upanje že, da bomo danes, kjer smo, ampak v tistem trenutku pa ti nisi vedel. Nekaj časa ni bilo napredka, oziroma se mi zdi, da to je bil en karakter moj in tak je bil. Nisem nič boljšal. Razumem. Rad se je dosti hiter, vse, ne vem, fizično sem dosti, ne hiter, ampak če sem nekaj začela, sem tudi hiter napredovala, pa probala še neko drugo stvar. Pri tem karakterju je bil pa kar ena konstanta. In če mi ni bilo všeč, sem dala jasno vedeti. In so pač vsi mogli iti. Rada sem bila tudi sama. Kako se je pa pol ta klik zgodil, da si pa začela nazaj čustvovati, da si začela dobivati filter? Tega klika ni. Mi je zelo žal. Zelo počasi je izveneval, se mi zdi. Ampak zelo počasi. Pa se mi osebno, ne da se mi zdi, ampak da ni prav izvenelo v popolnosti. Ne, imam še zdaj. Meni osebno je boljš, ker meni je vseeno, me ne prizadene tako močno. Meni je super, ja, drugim pa malo manj. Ja, drugi se pa pač ne vajamo na novo Tanjo. Mogoče ta del je vedno tako, ko gledamo slike, takoj vidimo, to je bilo še pred nesrečo. Po obrazu se mi pa prepoznajo, to pa se. Drugače gledam. Kako pa je zdaj s prijatelji, pa sošolci, kako so pa oni to sprejeli, kako je bil ta proces? Zanimivo. To se bo čudno slišala, ampak imela sem jih prej res veliko prijateljev. To še treba, še malo osnovna, še srednja, pa tako ne vem, jaz sem veliko žurala, rada sem ven hodila, rada sem bila v družbi, tako da v bistvu Ljubljana nasploh sem poznala, smo se vedno družili, saj pozdravili, ene par besed. Tako da potem zaradi po mojem še tudi toliko spremembe karakterja, je pa to vse tako razvenel, kako bi se rekli. Je bil pa v bistvu še pred tem problem zaradi Ferbsa, so pa vsi tudi pršali. Ja, to pa ljudje radi delamo, ja. Ja, in sem pol jaz imela v bistvu 2 nalogi, ki sem kar na mami dala, da je mogla prepoznati, kjer je pršel zaradi mene, kjer pa zaradi novice. Tako da pol v bistvu ne en teden se mi zdi, so pač še prihajali, potem je pa tudi prekinila. To sem bila še nezavedna, to sem bila še v komi, da si pol prepovedala obiske, oziroma jih zelo zožala, torej na res te bližnje, ki jih je bilo pa res 5, 6, še takrat 2 sošolca oziroma sošolka pa sošolc, pa še ene prijatelji iz morja, ker smo v Savudri kampirali oziroma v prikolici, to da še iz tam sem imela, pa torej srednje, tako nekako. Ja, pol jih je ostalo v bistvu nekaj zdaj korektno, 5, da jih je ostalo. Ampak se že to je veliko, če je res 5, pravi, imaš že ogromno v življenju, se mi zdi. Sam je res tako obrnjeno, včasih pol, ko se malo začneš zavedati, kako pa kaj, ko veš, da ne vem, je prišla sobota, ko nisi imel kaj za delati, si poklical, pa bil zunaj v istem momentu. Pa ne vem,
zdaj je pa sam 5, pa ta ne more tam, a tisto tega ni. In en še tudi ne more, ali pa ne vem, spi se mu ne da, pa ostaneš sam doma, pa je tako malo drugače. Ampak seveda zaradi tega mojega razmišljanja, da je bilo meni vseeno, hvala Bogu, ni to toliko vplivalo name. Če nekdo pač ni imel časa, ne vem, sem bila kar okej, no, sem se pol malo bolj vse posvetila, pa mogoče, ne vem, veliko sem reševala stvari, pa sem pol mogoče še 1 uro podaljšala, da sem bila bolj zmatrana, da sem se vlekla in šla spat. To je bila pa sreča, v bistvu spet ena taka. Da si se toliko utrdila, v bistvu ti zdaj nič noben več ne more. Da mi ni bilo hudo, ker jih ni, no. Se ne spomnim, da bi jaz so bili obdobje, sem razmišljala kdaj, ampak ni pa, da bi jaz, ne vem, kakšno solzo zdaj spustila ali pa da jaz ne bi mogla, ne vem, razmišljati zaradi tega, da bi bila ful slabe volje. Ne, to pa niti ne, no. Sem bila v bistvu vesela, da sem bila glih na tej starosti, tej prelomnici, ki mi je malo jasen, da pač toliko prijateljev itak ne moreš imeti, ne. In sem bila vesela v bistvu, da jih je ostalo, pa da so ostali oni. Ta pravi. Ja, tako no. Super. To se mi zdi. Kako je bilo pa tik po nesreči to, ko ponavadi ljudje so res firpčni, pošiljajo SMS-e, kaj se je zgodilo, razne stvari se razširijo. Kako ste pa to kontrolirali? Ker takrat je najhujš pa najtežji, se mi zdi, sploh za starše pa bližnje, no. Res je, ja, jaz, ko sem prišla, v bistvu, ko sem enkrat stopila ven, to je bilo po moje 50 do 80 otrok od zunaj na urgenci stali. To so, ker je bilo 5 mladih v avtu in je to popolnoma razumljivo. Vsak je imel toliko in toliko sošolcev, prijateljev, skupnih, tudi. V bistvu najhujše je bilo to, ker ko se take stvari zgodijo, potem te telefončki prenašajo take stvari, ki res niso potrebne. Tako da sem jaz te prijatelje, ki sem poznala, sem prosila, da naj naredijo eno grupo, da jaz sem pač prisotna na vseh social media, na vseh aplikacijah, tako da so na Vibru naredili grupo in sem jaz v bistvu vsak dan obveščala realno stanje. Super. Zaradi tega, ker je prihajalo, da je en brez noge, res toliko neumnosti, kolikor sem jaz v tistem času slišala, ali pa ko me kdo poklical, jaz sem slišal, a je res, da je, ne vem, stala na semaforju, pa jo je, tako, mislim, res toliko enih stvari, tako da sem imela, zdaj se ne spomnim, ampak mislim, da okrog 50-60 otrok in sem jim tudi poslala, danes smo operacijo za vseh 5 otrok, a ne samo za Tanjo, ampak za vseh 5, ker sem bila v bolnici, sem jih obiskvala, v bistvu smo bili ves čas online na linijah, no, tako da so dobili neke verodostojne informacije, tako da tudi če kdo kaj je rekel, je lahko, vem, da je ena rekla, ne, pa to ni res, o Tanje mami je napisala, pa je šla prebrati. No, super. Tako da se mi zdi, da energetsko ni dobro tudi, a ne? Da toliko slabih novic kroži v teh otrocih. Jaz tega pač nisem mogla dovoliti, a ne? Želela sem si, da slišijo tisto, kar je prav in tisto, kar je res. In v bistvu neskončno hvaležna sem, da so vsi preživeli, da so danes vsi okej, da nekdo od njih ne nosi te slabe vesti, a ne tako v smislu, a ne, ker je hudo, če nekdo ne bi preživel. Tako da so danes, hvala Bogu, vsi okej, a ne, in da živijo svoje življenje naprej. Se mi zdi to ključnega pomena za njihovo prihodnost. Absolutno. Da te ne zaznamuje do te mere, ne, da ne bi zmogel naprej, ne, ker so tudi trenutki v življenju, ko se človek ustavi, a ne, ko si tako prizadet. Ne. Absolutno, pa to je res težko breme. Mislim, tudi na strani tistega, kaj vozi, oziroma pač noben ne ve, kaj se je zgodilo, ampak vsak od nas je že kdaj naredil kakšno neumnost, kakšno napako, ne moramo reči, da je nismo, in to je človeško in to je normalno. Zdaj včasih se nič ne zgodi, včasih se pa v takem primeru recimo nekaj zgodi in se mi zdi, da nekaj obtoževati in nekaj to vleči naprej je samo slaba energija in izgubljanje energije po nepotrebnem. Fokus na sebe, vedno fokus na sebe in naprej. Nimamo nič od tega, če kažemo s prstom na nekoga in je vedno tako, ne, če kažeš na nekoga, ta prvi prst gre nate, šele ta drugi na nekoga. Ne, tako da tukaj se mi zdi škoda sploh zgubljati časa. Jaz sem se tudi do voznika ves čas v bistvu obnašala čisto normalno, ga ravno tako obiskala. Jaz sem prepričana, da nihče v življenju si ne želi ali je pa planiral kaj takšnega narediti. So stvari, ki se
ne vem, neke nore stvari zgodijo, da se v stotinki sekunde vse poklopi in nažalost pride do takšnih trenutkov, a ne. Nihče si pa tega ne želi, a ne. Zdaj nekoga ne biti na kol pa maltretira do nezavesti, nihče nima nič od tega, ne. Sigurno. Si pa želim, da so se pač samo vsi od tega veliko naučili in potegnili tisto najboljše, ne. Ja, absolutno. Mislim, to je ena res velika lekcija, tudi vse, kar danes govorita. Na tej točki pa se dajmo zdaj ozreti v prihodnost. Zdaj, preteklo smo obdelali, kaj se je zgodilo, nima več veze, važen je napredek, važno je, kam gresta vidve obe. Predvsem me zanima, kako je zdaj ta proces pri tebi? Ti si zdaj v 2. letniku Evropske pravne fakultete, a je tako? Res je. In kako zdaj si se ti kar naenkrat spet lahko toliko učiš? Kako si sploh prišla do tega, da ne vem, a imaš zdaj kakšen drugačen sistem? Ali kako je zdaj? To me prav zanima. Jaz sem karakter, to pa zelo močno in ko se nekaj odločim, bom to speljala. Karakter samo zase in to bo pač, da je meni v redu, da sem jaz, da delam po svojih planih. In tega se držim. Tudi organizacija, recimo to imam po mamici, svoje si znam sestaviti, kako bom. Jaz sem se v bistvu že preden je bilo vse to, sem si želela iti na Evropsko, zdaj ljubljansko, oziroma pravno fakulteto, zdaj evropske glih vam prišla, se mi zdi, da so jo glih dobro odprli, nisem je pa še poznala. Meni je bilo rečeno, da v šolo nimam kaj tam dela, da sem pač svoje zaključila. Mene je to motil, tako da mi je mami v bistvu kupila vne zvezke, res z bratom sva rešvala duhce, potem mi je dala te delovne liste, pa sem mogla naštevati, ne vem, pohištva, pa tako, take stvari, ne vem, ali pa ne vem, v zimi, kaj se dogaja, smučamo, sankamo, tako mogla sem naštevati stvari, da sem jaz potem se odločila zaključiti že, torej, tisto leto po nesreči, 3 izpite iz 4. letnika, ker to je bilo v bistvu 27.10. je bila nesreča, ker sem bila pač v 4. letniku, tako da sem jaz potem še isto leto zaključevala 2 predmeta. Noro, mislim. Ja, to je bilo... Mogoče sam tukaj, če vstopam, na gimnazijo Lidina je Tanja hodila, v šoli so nas, tudi sama prvič, ko sem prišla, nisem vedela, kaj povedati, a se bo vrnila ali kako, tako da so bili zelo prilagodljivi in v bistvu so dovolili, da ti predmeti, ki niso bili maturitetni, z nekimi prilagoditvami in tako, da jih zaključi z PowerPoint nalogami in tako, da smo v bistvu na mogoče mehkejši. Samo en je bil PowerPoint. Samo en je bil, jaz sem bila prilagoditev. Bodimo natančni. Ampak tako, da so dovolili, da smo lepo stopnjevali po korakih. No, da to pa so mi. Tako, ja, ker po mojem bi bilo preveč vsega naenkrat, ker tudi, kad človek pride do ene blokade, včasih je težko iti česa, ne? Če ti preveč nekomu naložiš, se samo sesuje lahko včasih. In to je bilo čisto brezpredmetno, tako da smo v bistvu potem 4. letnik pustili pa samo maturitetne predmete, takrat je šlo pa zares, takrat pa ni bilo več popuščenja. To je bilo naslednje leto potem. Sem imela pa te maturitetne, sem bila torej v razredu z letom mlajšim, bilo je glih obdobje korone, tako da tudi, ne vem, na neke malce, nekega velikega druženja ni bilo. V bistvu ta del mi je najbolj ne všeč, ker sem bila v bistvu sama z ljudmi, ki jih res nisem poznala. Oni so pač imeli že točno te profesore, že ne vem, 3 leta. Meni so bili novi, skoraj vsi. Tako da mi malo neprijetno, no, tudi te odmore, ki so bili, sem jih preveselala na telefonu, ali sem si kakšne zapiske še gledala dodatne, sem si pa naredila 2 sošolki, ki so bile malo bolj pridni, da so mi pol v bistvu tudi pošiljale malo zapiske, da so mi malo povedale, kaj profesor da, malo več poudarka, da mi je malo lažje šlo, no. Tako da to, potem prišla je tudi ta matura, to zdaj, wow, ne vem kaj, ne, straha me je bilo fajn, res sem se učila že dosti prej. Bil je v bistvu problem, ker hočejo vsa 4 leta, torej od 1. letnika do 4. oziroma do 3. Jaz sem mogla pa v bistvu vse na novo ponoviti. Zdaj, že vsak v normalnem šolanju pač pozab 1. letnik, kaj je delal. Jaz pa zaradi tega, ker sem imela pol še mesto nesreča, ker so bile druge prioritete pomembnejše,
spet nazaj v šolo, pa spet ta sistem noter v glavo dati. Sem se pa res mogla veliko prej že začeti pripravljati. Imela sem tudi opcijo, da bi v bistvu pol predmetov delala prvo polletje oziroma prvi ta maturitetni rok, drugi pa drugi maturitetni rok, torej jesenski. Ampak ker sem karakter, nisem hotela, sem želela imeti svoje počitnice in sem se odločila, da bom vse prvo v tem ta spomladanski rok, no, da bom šla delati. Tle smo imeli fajt. Ja, kle sva se midve skregale. Ne, da ni verjela, samo strah je bilo, da pač mi ne bo ratarni, da bom jaz potem na tleh, da meni kar bi bila na tleh, definitivno. Jaz sem pa rinila in hvala Bogu spet, ker nisem imela čustev, se nisem dala to pa to, kaj ona čut. Jaz sem sebe rinila, jaz sem pač hodila to svoje imeti narejeno, da grem jaz potem na morje, da se sončam, da jaz plavam, da se imam fajn. Tak je bil plan moj. Zdaj ne more me nekdo zrušiti tega. Ne, ta del so se res skregale. No. Ko me je pogledala, sem rekla, odprta usta, prav, a si sigurna? Skoja, pa pol ne vem, še naslednji dan. A pa si ti res sigurna? To je nekaj časa pač trajal. Pa, ki je videla, da sem odločena, je pač itak podprla. No. Prej mi je pomagala, da nisem bila skozi v sobi, sem šla v dnevni, imamo pisarno, mami svojo, tako da sem pol s tem učila, da sem menjala lokacije, ker svojo sobo sem že kar malo zasobražila, nisem mogla biti več noter, tako da sem pol menjala to lokacijo. Tako da sem pol naredila, no. V bistvu, ko sem pa dobivala rezultate od mature, ja, težko je bilo, ampak vse se da, mislim, ni zdaj to nek, ne vem kaj, ne, gre, no, v redu je, šlo bo, tako, meni je šlo, vsem bo šlo, ni problema. Ko sem pa dobivala rezultate, sem bila pa na rehabilitaciji 14-dnevni v Toplicah, v Šmarjeških Toplicah. Tam sem imela to svojo družbo, ki so me, ne vem, poškodbe, pa operacije, potem ne vem, od športa. In sem ob 7 zjutraj dobivala rezultate. Mami pa oči sta mi klicala na FaceTime. Mi pravi, a je že, jaz nisem še dobila, jaz sem bila živčna. V glavnem sem potem dobila, res sem naredila, vsi smo bili ful veseli. Tako da v bistvu nisem bila z starši, ki sem dobila rezultate, ampak sem bila v bistvu v Toplicah, ampak v glavnem no, ta del je bil tako upakiran, po planu je šlo vse je bilo v redu tudi narejen, ne. Tukaj nijamo, ja, vse v redu, torej pri gimnaziji vse šlo. Pa v bistvu še ta vmesen del je bil, kam se opisati, kako iti. Jaz sem že prej hodila iti na to upravno. Sam ja, pol je bilo pa zdaj, kako bom, a se bom les lahko učila toliko dolgo, ker pač to je šola, kar dodatno. Se mi ne zdi no lahka, tudi zdajle še kar ne, se mi zdi še kar težka. Zdaj pa, če imam jaz že tako probleme, ja, rabam neke izzive imam, kako bom jaz potem, ne vem, normalni ljudje oziroma pač te brez poškodbe že pač presedijo res veliko časa za knjigami, kako bom jaz to delala. Ampak spet ja, ta karakter pa ta neka rinila sem, hotla sem, nič drugega me pa ni veselil. Neka biologija, nič pač vse ne, družboslovje najbolj, ampak spet, da je pač to malo težje oziroma malo više, no. Pa bila sem tako, če sem bila na gimnaziji, če sem se potrudila, gledala na ocene, da je visok, zakaj ne bi šla tu zdaj na neki malo višjega, malo bolj se za to potruditi, pa da imam pol, mislim, mir. Da je pač pol naprej tako, ko sem si zaželela. Spet po svojemu planu sem jaz hotela iti in sem tudi šla. Doma so me vsi podprli. Imela sem pa jaz srečo tudi, da mogoče prej se nisem rabila toliko učiti, da mi je kliknilo v glavi. Tako da v bistvu zdaj se učim dosti normalno, tako kot vsi. Meni je pa to veliko več, meni je to kar velik izziv, jaz pač ne 4 ure za zvezkom, meni to pač ni predstavljivo, mislim, je tako, naenkrat biti mi je preveč,
kar je, no, ljudje, študenti, učenci, dijaki delajo pač po normalnih. Nekaj jaz nisem imela prej tazga sistema, no, mene bo to nerealno, jaz sem bila cela zmatrana, jaz sem na 2 ure imela pauze, spat pol ure, da sem pač sploh lahko začela naprej, pa ostala, da sem lahko delovala naprej. Zdaj tudi, no, v bistvu vse znam učiti čez dan, dopoldne, potem grem po kosilu, kolenih imamo kosilo, grem spat, potem pa ostanem ob 4-5, se pa naprej učim do večera oziroma kolikor rabim, no. Čim vidim, da sem zmatrana, se gremo ležat, ker brez veze. Ta del, ko se učim, tudi nič pol ne dobim, iz tega ne zapomnim, si je brez veze, ne pridem nikamor. Tako da, no, potem sem pa v bistvu, ko sem prišla na fakulteto, nisem v bistvu nobeno nič povedala, ampak sva z mami, to mi je mami pomagala, da sem si priskrbila status. Torej, zdaj nekih ful izjem močnih ni bilo, ne, da sem nekaj ful drugače sem izstopala, ne. Samo poskrbela sem pa, da imam daljši čas pisanja, ker sem imela tudi problem s priklisom besed. Ne imela, imam še kar problem. Opišem besedo v popolnosti, ne znam je pa povedati, ne spomnim se. Torej opišem jo, vsak moj sogovornik bo vedel, kaj govorim, kaj mislim, beseda mi pa ne pride, no. Tako da malo dlje časa rabim, da se spomnim, da pridem do tega, zato imam malo podaljšan čas, no. Načeloma je v redu, vse mi je zabavno, mi je prioriteta bila vedno šola, zdaj pa mogoče še majčkeno bolj. Pa zdaj se to znam res odklopiti, zdaj mi je res vseeno, torej odklopam vse. Če imam jaz za šolo, jaz rabim to narediti, mene morate pač vsi pustiti pri miru. Ja, se zapremo v sobo. Ja. To, če pride v sobo, pa mi reče, kaj rečem, počakaj, ampak sem realna, ne mi rečem pol ure in res pa čez pol ure bova uredile, ne vem, bova pač pregledali, se pogovorile, kar ko rabe. Da mi je prioriteta, da sem pač malo bolj mogoče poudarila, je bila pa tudi prej prioriteta, dosti, no. Je mogla biti šola urejena, pa je bil po moje življenje je trajalo tako, kot pač je. Kar sem imela rada, sem delala, no, tako bom rekla. Tako da zdaj tudi en tak sistem zelo podoben, ni zdaj to čez neko drugačno učenje, ne, zelo po nekih svojih stopinjah sem šla, tudi muziko poslušam med učenjem, kar mi je bilo prej super, pa jaz nisem znala izklopiti muzike iz glave. In jaz nisem mogla pa naenkrat brati, poslušati, ni šlo. Kar je bilo takrat ful narobe, da sem se kar malo napsihirala. Kako zdaj, kako sem pa se učila, kaj pa jaz ne moram imeti popolne tišine doma. Sliši se televizija, ne vem, brata se tudi starek, zdaj 9 let, to povem, da skače, da ima energije veliko, pa malo pride iz sobe, pa malo gre. In ne morem se dekoncentrirati, ni mi pa to še se v knjižnici učiti. Tako, ne, to pa ne. Tako da v bistvu vaja, zdaj se z muziko učim. Jo imam na glas toliko, da mi preglasi vso dogajanje iz sobe, oziroma od vrat naprej, ampak je pa v bistvu dosti poznana muzika, da jo jaz lahko izklopim iz glave, da niso ta neka presenečena, te visoki ritmi, pa to tam, ki se sliši, da me ni čuden, ker si tako vem, da bo pač ta del prišel, da jaz lahko berem, no. V bistvu moja muzika je point, da mi preglasi druge neke zvoke, neko dogajanje, da sem pač jaz spet v nekem mehurčku, no. Tako. Ful zanimivo. Ja. Mogoče bi jaz samo še ta del dodala, da možgani v bistvu od celega telesa porabijo največ energije. In ko možgani začutijo zmatranost pa pomanjkanje, v bistvu ugašajo celoten telo. Ne, zaradi tega se tudi čutimo, in mi je super, da je Tanja res že zelo, zelo zgodaj to ugotovila, ker velikokrat se pri takšnih poškodbah posiljujejo in rinejo in se naredijo več škode kot koristi. Tanja je pa vedno znala prepoznati, no ta nečustvenost, zdaj sem zaspana ven, ne, in smo se popokali in ona se je odpočila. In to je point celotnega zdravljenja, da se ona znala v bistvu odpočiti, ker če ni bila spočita, se je spotikala, sploh ni bilo
nisi mogel delovati karkoli z njo. Hitro sem se prepoznala. Ja, zelo. Hitro. To je zelo pomembno, dobro, ja. zelo pomembno za vsakega. Ne, Videla sem, rekla, ampak so me tudi vsi vedno poslušali. Res so šli v sobe, ali sem šla pa jaz pač v sobo, ker sem bila že doma. No. Pa tudi zdaj še kar veliko spim, mogoče ne sploh čez noč tok, ampak imam te umestne, te popoldanske počitke, se ni za to ne vem kva, uro pa pol, 2, pa ostanem pa spet naprej. No. In mi noben nič ne reče, ali pa kakšno nedeljo, ja, mogoče znam malo več pospat, pa pol ne tu čez dan zaspat, pa mi noben ne reče, ja, cel dan si prespala, nikoli. Tako no. Ne, pa se če telo rabi, ker jaz se tle Ja. moram tudi od tebe malo naučiti, ker jaz pa imam glih ta kontraproblem, da jaz pa imam tako voljo in energijo in željo, da pač kar grem in pol še le kaj prepozem ponavadi mi tako da telo vedeti, Ona in pol isto. me praska grlo in je uno in je tretje. Tukaj se skupaj lahko Ja, učiva. ona Ja, tudi, ja. prideva na inštrukcije. Definitivno, pravim, da ampak zelo je pa respektiram problem, zaradi tukaj tega. moraš pa napisati si stvari, ker ko zaspiš, pa pozabiš pol, ko se zbudiš, ta volja oziroma to željo, jaz jo sam znam ugasniti, jaz jo imam tudi, ampak jaz jo znam ugasniti pa iti spat, sam predtem si moram pa zapisati, kaj sem hotla, kaj sem razmišljala, samo da vidim malo, ko se zbudim, da preberem, saj res, in pol nadaljujem. Ker če zaspim, pa pozabim, se tu spomnila, ne bom, ne, nikoli več, se kdaj znam pred nazaj, ampak čez nekaj časa, kaj pa itak že druge stvari pridejo in ne moreš zastaviti vsega. Jaz se občudujem zaradi tega. Jaz se res občudujem. Ona je en dan prišla domov, ker so imeli spet v šoli test. In je prišla in je rekla, nisem se mogla spomniti, ne vem, kje je besede, jaz se tudi zdaj ne spomnim. In sem dvignila roko in sem poklicala profesorico in je prišla in se mi povedala, kaj moram napisati. Vse naokrog, zdaj ne vem, če je to kovček, ne vem, ko odhajamo na potovanje, da zložimo noter vsa tata. In je šla naokoli vse razložiti, da je potem, kaj profesorica vedela dejansko, da ve, in je potem povedala to besedo. Ne? In jaz sem bila tako navdušena, se kalejo, kako ona to kompenzira. Dvignila je roko, se izpostavlja, lahko bi prišla domov, objokana, meni nič ne gre, spet mi ni šlo, Ampak ne, ona se je znajdla, ona je najdla pot in mene to pri njej najbolj fascinira, ker gre mogoče malo naokrog, ampak ona vedno pride do cilja. In to je meni, jaz se zaradi tega res občudujem, ker pač ne obupa. Sprejme to, prizna in tudi pove, rabim počitek, rabim enkrat več časa za to in to, ampak meni je to fascinantno, da si priznaš to svojo šibkost, da veš, kaj potrebuješ in se tega držiš in super funkcioniraš. In to ni nič narobe, ne? Ta del se mi zdi ključen pri Tanji, res in jo občudujem zaradi tega, ker zazna, ker prepozna, da se toliko dobro poznaš, da veš, kako delovati in kako reagirati. No. To mi je wow. Ja, ker so že vsi voditelji rekli, če priznaš svojo šibkost, ni več, ampak je tvoja moč, ker noben ne more več uporabiti proti tebi. Ja, res je. In ti si ful dober primer to, če tega. mi kdo reče, rečem, ja vem. Ja, a veš, in kaj boš zdaj? Kaj boš zdaj rekel? Jaz vem. Mi smo tiho doma, ne? Ja, sej si predstavljati te pogovore, na neki točki utihnete. Ja, včasih tako, ko se vname, ne, in pol mi je težko, zdaj, kaj rečem, pa jaz rečem. Rečeta oba, da lega medo spet prihaja, ki pač brundam. To pa znam, no, kdaj? Če imamo različna mnenja, mogoče mi je malo težko sprejeti druga mnenja, ker moja mnenja so vedno na podlagi nekih dejstev, oziroma to je zato, ker je to pač tako pa tako in jaz ne sprejmem, ampak zelo težko sprejmem. Kaj pa sprejmem, ti dam pa definitivno zaprav in omaknem svoje v popolnosti. No. Ampak za to pa rabim 2-3 dni. Ta del je še. In pride ta polno, spet brunda, kuža prihaja, mi naredita. Pač obrnemo to nekaj. Se nasmejim, ampak jaz sem jezna in nasmejana naenkrat, no, takrat. Ker ob poškodbi glave, v bistvu smo vsi udeleženi v tem,
ni samo en, v bistvu se vsi spremenimo. Vsi moramo delovati drugače, drugače moramo dojemati stvari, ohranjati ta neki del, da si ne skočimo v lase, moraš res nekako varno pluti med vsemi temi nihanji, vzponi in ni hec, zato Tanja definitivno je drugačna, njen značaj je drugačen, vse se je spremenilo, mi imamo v bistvu Tanjo v neki... Drug karakter imam. Tudi prijatelji, te, ki so ostali vsakem čast, jaz se še zdaj njim znam zahvaliti, ker sem drugačna, ker rabim, in mi to znajo povedati, to pa nisi včasih tako. Ja, je resno, ker so v bistvu oni, imajo tudi 2 prijateljci, pri družini skoraj ne morejo se umakniti, živim z njimi, me ne morejo poslati, upam, pri prijateljci pa ona pa pač hitro lahko gre. Zdaj, prej si mi pasala, zdaj pa ne. Tako, in te, ki so ostale, še zdaj, pa tega 3 leta, 4 bo zdaj malo, pa se še zdaj znam zahvaliti. Znam pacientno, to pa znam. Vem, da sem drugačna, vem, da imam mogoče kakšne stvari, ampak ne moram pa reči, da sem v minus toliko drugačna, da sem se toliko slabo spremenila. Ne, samo pač nek drugačen način razmišljanja, kar mi pa ni neke lukne ali pa ne vem, se mi zdi, to se meni osebno zdi. Zdaj se zna vedeti, kdo kakšno drugačno mnenje, ampak načeloma sem realna v razmišljanju in načeloma imam prav. Načeloma imam prav. Načeloma. Če rečem, imam prav. Tudi ta njena volja, pa ta trdnost. Ker ona, ki je bila v komi v bistvu in tudi pole, ona je bila, meni da vsakič, ko je bila menjava sestra, sem vprašala, gospa, a je ona trmasta po naravi? Tako, ker je že takrat kazala res to voljo, to moč, ker bila je res prebrisana, kljub temu, da je imela toliko cevk in vsega, ona je vedno najdla način, da je prišla do... Enkrat vem, da v enem trenutku me je zajahala, ker je hotela spojstle dol in me je prijela, jaz sem bila ujeta in potem so me one sestre tam rešvale in potem smo res mogli zvezati, ampak ona je kazala neko neverjetno močno, tako da ko se mi zdi, da je to tudi pripeljalo do sem, ta njena vztrajnost. Ja, se to se takoj vidi pri ljudeh, ki prav vidiš 2 tipa ljudi, eni, ki imajo nek tak nor zagon, neko tako noro moč, eni pa, ki sam nekako plujejo skozi življenje po vetru. Sam po resnici tudi ne bi prej rekla zase, da sem toliko trmasta. Se mi zdi, da sem dosti hitreje popustila. Dober stavek imaš na spletni strani, da žensko spoznaš, ko jo daš v vročo vodo, tako kot čajno vrečko. To je res, da ženske primerjajo s filter vrečko od čaja, da ko te vržejo v vrelo vodo, nikakor ni prijetno. Nobenemu ne more biti v vreli vodi prijetno, ampak da takrat nekako ženske znamo spustiti od sebe najboljši vonj, najboljši okus in najlepšo barvo. Da takrat pride nekaj magičnega iz nas. Jaz mislim, da bo vsak vesel take pravnice, ki bo tako odločna in se tako borila do svojega cilja, tako da take rabimo. Take ženske pravnice na splošno ljudi rabimo in mislim, da če tole kdo posluša zdaj med izpitnim obdobjem, med kakšno preizkušnjo v službi, mislim, da je to taka nora motivacija. Zakaj vse se mi v življenju sekiramo in potem spoznaš nore zgodbe preživetja, zagona, vztrajnosti, moči, ko v bistvu nikoli ne veš res, česa si sposoben, dokler ti življenje ne pokaže zobe. Tako da... Jaz enkrat vem, da so me tudi vprašali, kako... Mi smo bili vrženi pred cela družina, tudi širši del družine pred nek maraton, ki nismo imeli primerne ne obleke, čevljev, kondicije, nič od tega in se mi zdi, da proti koncu smo šli že po vseh 4, ampak smo. Ni nujno, da si vedno v pripravljenosti, da tečeš, da pač traja, to traja, ampak če po vseh 4, sam puzi, ne se ustavi zdaj, če nimaš to pravih super, pa če ni kondicije. Pač sopihaš, je pa kaj, spet, včasih ni idealnih pogojev, pač ni idealnih pogojev in se mi zdi, da je to treba sprejeti. Tukaj bi poudarila še, dodala v bistvu, to verjeti vase, ful. Jaz zdaj toliko verjamem vase, Jaz imam tudi izpitno obdobje, zdaj mene je tudi strah, definitivno,
in se učim, se pripravljam, tudi že nekaj časa, definitivno vse, ampak tako samozavest, pa ta energija. Jaz tudi mogoče prej sploh nisem verjela, pa zdaj me tudi zamika, da ne verjamem, ampak ne moram verjeti pa, koliko mi v teh sploh težkih trenutkih, no takrat poveličujem vse, takrat se mi pa res fajn poznano. V bistvu moraš sam vase verjeti, ful samozavesti, mora biti ful to verjeti vase, da pa ja, se bo šlo. Se sem naredil to, valjda bo šlo, in tako mora iti. Ni druge. Jaz tudi vsak izziv zdaj, ko dobim, sem tako, ne vem, dobim kakšen projekt, pa ga še nikoli nisem delala, ali pa je to nekaj čisto novega, pa si rečem, zakaj pa ne? Ja, pa sam skočim in pol se itak na poti naučiš, spoznaš ljudi, kar nekako ti vesolje pripelje ljudi, ki jih rabiš, da ti pomagajo in se stvari kar poklopijo, ker se mi zdi, da če res greš v svojo smer in ful je bila tukaj tudi tvoja dobra zgodba, ker ti si pač vedela, da želiš študirati pravo. In to je bila tvoja top izbira, ravno prejšnja gostja na podcastu je bila Tjaša Dorelaj, ki je tudi rekla, če ti izbereš svojo top izbiro, se polje odpre in pridejo priložnosti in pride energija in pride volja, če pa ti zdaj neki samo zato, da bo izbereš kar nekaj tretjega, pa itak ni volje, motivacije. Ne gre. Mogoče niti ne bi pol faksa naredila oziroma bi obupala. Tako si pa imela jasen cilj, to si želim, to hočem, to je moja top izbira in si pol šla. Res je. In je bila toliko vztrajna, da je tudi nas, ker ti kot starši vseeno si neka podpora usmerjaš, in neka tvoja naloga, da si, da pomagaš. Ampak ona je bila tako kot za to maturo, ko sem rekla, mogoče bi pa rajši na 2 dela razdelila, da ne bi bilo preveč, ne boš naredila, ti bo dol padel, ne boš uspela pol niti nadaljevati, meni je bilo tega strah. Ona je bila tako odločna, in potem vem, da mi je še profesorica za slovenščino rekla, Tanja je okorna, manjka ji besedni zaklad, ogromno je manjkalo, jaz se strinjam. Pa kar je za samo okorno, če sem bila zdaj vse to bolnice, vse, kar sem se pogovarjala je, kako si, a te glava boli, a te kaj boli, a čutiš pa, kako spiš. In tam pa resejo, seveda, kakšen besedni zaklad se zahteva, tako, za matematiko je tudi rekla, jaz ne vem, če to tako, Ne, ona me je hotela še enkrat dati, zato ker se nisem hotela naučiti odvodov in integralov. Nisem hotela, ker ni mi pasal, ne da če kaj noč, če mi ne paše, da ne naredim, ampak to mi je bilo pa res toliko odveč, pa ta, ne vem, ni mi bilo še celotno ta matematika, ni mi šla nikoli, nisem hotela in ni hotela. Ampak je bila ona toliko odločna, sem si rekla, zdaj gremo pa v to, pač kar bomo pol že rešvali, zdaj le gremo in bomo to naredili. Vse ali nič, ja. Tako, in to smo šli res. In kapo dol, da je bila tudi ona tako vztrajna, ker jaz si nisem upala, jaz si res nisem upala jo postaviti pred takšno. Je pa res, da bom fajn razmislila, preden se bom odločila. In bom raje govorila, ne vem, pol leta, ko se bom pa odločila, pa ne bom spreminjala. Tako da, ko sem vedela, po moje tudi to, da ko si vedela, da je... Kaj je rekla, nimamo kaj, ona se odločila. Ni mi, ampak to je dobro. Par dni je ne nasprotovala, ampak dala me v dvome, pa smo šli pa vse ali nič tako. Ampak to je dobra lastnost, da se znaš v življenju odločiti in tega držati. Ja. Tako da, po mojem, začasno mi še gre. No, super. Jaz bi z vama itak klepetala še cel dan, ampak ne morem. Imam pa jaz vedno eno tako zaključno vprašanje za moje goste. In sicer, kdaj ste pa vidve najbolj samozavestni? Torej, samozavestni in zavestni, tako da lahko vsaka posebej odgovori. Ali pa skupaj. Moram razmisliti. Kaj ti razmisli? Jaz sem najbolj samozavestna takrat, ko nisem. Dober odgovor. Ne, res. Stvari, ki jih pač počnem, takrat niti ne razmišljam. Enostavno, robotsko počnemo stvari, ne vem, ko vodim dogodek, seveda ne. Ampak se mi zdi, da takrat, ko sem najbolj šibka, ko sem mogoče res postavljena pred dejstvo, da tega še nikoli nisem počela, da sem sprejela stvari, ki mi niso mogoče tako pri srcu, ki jih ne delam tako dobro, da takrat rečem, čakaj malo, toliko in toliko imaš zgodovine, toliko in toliko imaš projektov, toliko in toliko imaš nastopov, da takrat povlečem to samozavest iz tiste neke banke, v katero vsak dan spravljam, pa vlagam z neko rastjo, z nekimi izzivi in da takrat rečem, zdaj boš pa to naredila. In takrat, ko sem najmanj
najmanj samozavestna, ker sem najbolj šibka, takrat povlečem tisto samozavest in takrat se mi zdi, da jo žarevam. Drugače pa v vsakdanjem pa mislim, da se niti ne zavedam. Včasih, ko mi kdo kaj reče, da ne vidim tega, ker sem pa najbolj šibka, takrat pa povlečem vse tisto za nazaj, kar sem in takrat poskušam narediti tisto najboljše. No. Tako. Odlično. Kaj pa ti? Jaz se v tem njenem delu, mogoče na začetku zapiram, sem zaprta, se sploh ne rada kažem, ker se mi zdi, da nisem jaz ta samozavestna. Ampak sem pa, ko dosežem cilj, ko pridem do neke točke, ki sem si jo planirala. Ampak seveda majhni cilji, zato da dosti hitro prideš do njih, da si lahko večkrat samozavesten, pa ponosen nase, torej samozavesten in zavesten, oboje si je tukaj. Torej, majhni cilji, pa da jih ne hitro, ampak da lahko prideš do njih, no. Da ni zdaj, jaz tudi ne vem, ker sem se opisala v šolo, nisem rekla, jaz imam pa plan biti odvetnica. Ne, to je zdaj zelo široko. Zdaj, ne bom, bi bila sodnica, bi šla mogoče čisto v neko drugo smer, bi rada v kakšni firmi delala, kako bi, ne vem, ampak zdaj je cilj. Narediti teh 5 izpitov, ki jih imam, torej zdaj njih uresničiti, da bom jaz potem lahko šla v 3. letnik. Tako, počasi, pa da so kratki, da niso zdaj, ne vem, čez 10 let, približno ti je, sem kam, pa kako, ampak da so majhni cilji takrat, ki jih uresničaš, takrat si samozavesten, zavestno, ponosen nase. Jaz mislim, da si ti lahko ponosna in samozavestna že samo na to, kako si odgovorila na to vprašanje. Tudi jaz sem začela drugače razmišljati. Jaz si pa vedno tako postavim malo večje, pa vmes malo padam, pa plavam, ampak Ne, mislim... Dobro si povedala. Tako dobro si govorila in mislim, da si lahko vsem nam navdih pri svojih letih, da imaš tako glavo postavljeno kljub poškodbi, kljub vsemu, kar se ti je zgodilo. Mislim, da se boste tudi poslušalci strinjali, tako da hvala vama za ta čudovit, odličen, inspirativen pogovor. Mislim, da bo marsikdo dorabil zdaj v tem obdobju, ki prihaja. In jaz vam želim srečno, uspešno še naprej. Zvate sploh ne dvomim, da boš dosegla čisto vse, kar si boš zadala. Zori, niti v tebe. Tako da hvala, ker ste si vzeli čas in delili svoji 2 zgodbi. Tako da... Flora, hvala tebi, da si v bistvu naju povabila, da si prepoznala. Jaz sem tudi zelo hvaležna vsem poslušalcem, poslušalkam, ki bojo slišali v bistvu, da jim da nek pogum, da ne glede na to, kako nemogoča situacija se ti pripeti, da če si vztrajen, da si vedno najde pot, no, in da ne sledijo. In tako, kot je Tanja rekla, ne si zaupajo. Tako, kot je rekla tudi moja babi, že meni od malih nog, kjer je volja, tam je pot in to vam želim danes sporočiti s tem pogovorom z mojima 2 odličnima gostjama. Upam, da ste uživali, tako da vesela bom kakršnekoli podpore, zelo, zelo rada poklepetam z vami, tako v Instagram inboxih, kot če tukaj v spodaj komentirate ali na YouTubeu, ali na raznih podcast platformah. Skratka, če vam je všeč, se lahko naročite, subscribate, napišete kakšen review in tako naprej, tako da zelo, zelo bom vesela kakršnega koli odziva. Sicer pa se poslušamo že zelo kmalu, že naslednji mesec.